911 Cabrio, pa zdaj v Caymana S. Tam pa nekolik manj konjev sicer, ampak več kot tisti Cayman, ki sva ga vozila lansko leto, oziroma okay, Boxster. Ok, team, let's get into drive, nice and easy. Obvezno takoj v manual mode, da lahko s temi pedalkami menam, ker pol lahko iztisneš velik boljši zvok ven iz avta. Za štirivalnik tale avto prav lepo prede, sicer ne vleče tako zvezno, kakor pač avti brez turbine, ampak moram reči, da ker je pa toliko manjši, pa še bolj plava med ovinki. Prav sansko. Štirikolesni pogon in mislim, da bom lihtko užival. Temu se pa pozna, da je nekoliko tiši. Na, pride do svojih obratov, ni več tako tih. Pa tale, ki se mi je lansko leto izmuznil, v še 911 Turbo S, 580 konjev, pa še noter je panoramska streha, tako da imam lahko nakip, da slišim malo več zvoka. Mislim, da tale ali pa Cabrio prej, eden od teh dveh bo moj favorit danes, sigurno. Zdaj pa gremo. Evo, in zdaj je čas, da gremo in da slišimo tole zverino. Please be careful for the dip. Nice and easy on the throttle, please. Nice and easy on the throttle. Ampak pospeški tega avta so pa nerealni. V temu pa edin pogrešam tipko za izpuh, ker mislim, da jo nima. Kar mogoče pomeni, da nima športnega izpuha, ne bom trdil, ampak možno je. Čeprav lepo prede. Prav malo nasilne menjave prestavimo. V vsaki menjavi prestave zasaj približen polnim plinom, te prav udariš se tukaj zadi v sedež. Tudi tale Porsche ima štirikolesno zavijanje, tako da je v bistvu vjuganje med ovinki še toliko boljša izkušnja. Pa tudi takrat, ko imamo menjave avto, pa se obračamo po kakšnih ožjih poteh, je ta avto konkretno v prednosti pred ostalimi. Evo, en hiter omesen postanek, še zadnja menjava se mi zdi. In zdaj se bom zapelal s temle, z novim Cayennom. Tega se pa res veselim, sploh zato, ker je zdaj del po avtocesti. Da vidim, koliko udobja lahko ponudi. Kjer je pa vam najljubši? Res, tale je mene do zdaj najbolj prepričal. Če se, da se spakamo nazaj v avto, zdaj pa res, da vidimo, kako je ta Cayenn. Quick radio check again, make sure everything's working. Turbo S, you can hear me, thumbs up. Pa da slišimo.
Lepo. Wow. Tale mi je pa skor bolj všeč, kot pa namera. Ampak to zato, ker sem tudi sam ljubitelj SUV-jev, ampak med tema dvema bi se težko odločil. Za začetek lahko povem, da je tudi tale Cayenne opremljen s štirikolesnim volanom, kar je v bistvu zdaj kar trend pri Porscheju očitno. In že po parih zavojih tukaj okrog Kroženga in tako naprej se kar dobro opaz, da se v bistvu občutek dolžine medosne razdalje zmanjša in je v bistvu manevriranje prav preprosto s takim avtom. Zdaj pa je čas, da se vključimo na avtocesto in da slišimo malo hrupa. So guys, please be careful. The run on to the motorway is quite short and quite tight, so let's try and get everyone on as safely as possible, please. Bližamo tunelu, tako da bomo poslušali druge Porsche. Drugač pa notranjost v temle Cayennu je po mojih opaženih tako precej športno opremljena. Veliko črnega usnja, veliko alkantare, tudi črni šivi. In moram reči, da se mu izredno poda. Mi je pa noro všeč ta sredinska konzola, ki se je naredila enako, kot kar v Panameri, samo da je pozicionirana precej višje. Glavnem ja, kje sem ostal, pri tej sredinski konzoli. Je malo više pozicionirana, kot kar pri Panameri, ampak drugač pa zelo podobna, pa tudi tale ekran tukaj je res ogromen. Še zadnja menjava, pač čas res leti, kaj da bi ga en ukradil. Ampak mi da sem spet v Panameri in mislim, da za konec bo to ena super vožnja. Zdaj pa da slišimo, kako bo jo zapel. Pa čaka sem še par kilometrov vožnje nazaj do končne postaje. Kaj rečem, tako kot lansko leto, čist prehitro je minil. Z veseljem to ponovim kadarkoli, ob kakršnikoli priložnosti, ker to po mojem ni druge variante, kot da probaš, da dejansko doživiš, kaj lahko ponudijo te Porscheji avtomobili. To je res druga liga avtomobila. Malo mi je sicer žal, da Primož danes ni mogel z mano, tako vem, da bi definitivno užival, ker je to res njegova najljubša znamka, ampak jaz upam, da bo ta video naredil vsaj malo pravice temu, da boš videl, kako je bilo. Ob tej priložnosti bi se samo še zahvalil Porsche centru Ljubljana za povabilo. Če bo še kdaj prišlo to vabilo, se bova z veseljem odzvala. Res, vsako leto nora izkušnja, vaši avtomobili so res klasa zase in to je to. Če še niste subscribali, hiter dejte, letos bo še veliko zanimive vsebine, tako da se vidimo v naslednjem vlogu.